Rezultat preiskave pomurskih kriminalistov je eden izmed največjih zasegov prepovedanih drog v Sloveniji in je pomemben še posebej zato, ker je organizirana kriminalna združba z organizacijo in prodajo drog uporabljala temni splet. Slovenska policija se pri preiskovanju organizirane kriminalitete vse bolj pogosto sooča s preiskovanjem in odkrivanjem novih, sofisticiranih metod, ki jih organizirane kriminalne združbe uporabljajo za izvrševanje svojih ilegalnih dejavnosti. Prav temni splet pa je v sedanjem času eno izmed ključnih orodij mednarodnih kriminalnih združb za ilegalno trgovanje z drogami, orožjem in ostalimi nezakonitimi dejavnostmi. Tudi ta preiskava potrjuje, da v kriminaliteti v slovenskem prostoru prihaja do očitnih sprememb, saj se kriminalne dejavnosti vedno bolj izvršujejo v kibernetskem prostoru. Slovenska policija za učinkovito izvajanje kriminalističnih preiskav prilagaja svoje delovanje, saj kriminalne združbe vse bolj uporabljajo sodobne tehnološke rešitve. V zadnjih letih je slovenska policija zaključila več mednarodnih kriminalističnih preiskav, v katerih so storilci za ilegalno trgovino s prepovedano drogo, orožjem in eksplozivi uporabljali temen splet. Pri tem se policija sooča z novim načinom preiskovanja, saj je celotno omrežje tehnično zasnovano z namenom zagotavljanja anonimnosti vseh udeležencev in tajnosti komunikacij ter transakcij. Sooča se tudi z izzivi, kako zakonski pooblastili zaznavati tovrstno kriminaliteto, identificirati komunikacijska sredstva, identificirati storilce in zavarovati dokazno gradivo, ki je temelj nadaljnega kazenskega postopka. Kriminalne organizacije vsako leto z izvrševanjem svojih ilegalnih dejavnosti, predvsem na področju organizirane kriminalitete, zaslužijo do 140 milijard evrov. Prav tihotapljenje in prodaja prepovedanih drog pa je še vedno ena izmed ključnih ilegalnih dejavnosti mednarodnih organiziranih kriminalnih združb, ki jim prinaša ogromne dobičke. Denar, pridobljen z področja drog, operejo in ga vlagajo v legalne posle. Mednarodne kriminalne združbe delujejo tudi v Sloveniji, zato slovenska policija skupaj z Europolom in Interpolom ter ostalimi državami vlaga napore v preiskovanje organiziranih oblik kriminalitete, predvsem z identifikacijo sofisticiranih metod, ki jih združbe uporabljajo, kakor tudi z sledenjem finančnih tokov, z usporednimi finančnimi preiskavami in z zasegom protipravnega pridobljenega premoženja. Tudi v tem primeru je potrebno izpostaviti izredno dobro sodelovanje s tujimi varnostnimi organi, saj slovenska policija v mednarodnem prostoru uživa velik ugled, ker velja za zanesljivega in zaupanja vrednega partnerja, kar potrjujejo številne uspešno zaključene mednarodne kriminalistične preiskave in večji zasegi prepovedanih drog v tujini in Sloveniji.